V ekološki trgovini Kalček pa smo tudi tokrat klepetali z Jeleno Dimitrijevič. Beseda je tekla o bolečini. Jelena, kaj je bolečina in kako se odraža v našem telesu? Ja, bolečina je v bistvu en tak lokaliziran neprijeten občutek, ene stiske, nelagodja, ki nastane, ko se vzdražijo nojni receptori. To so receptori za bolečino. To se zgodi takrat, ko recimo so kakšni škodljivi vplivi od zunaj ali recimo, če smo v kakšni dejavnosti, recimo, ki pa se zgodijo poškodbe, to je mogoče pri kakšnem športu, ampak to so ne taki naravni mehanizmi nujno potrebni, ker recimo, če bi se mi opekli pa zdaj držali roko tam na tem vročem, potem bi se poškodovalo tkivo še naprej ali recimo, če se poškodujemo pri športu, pa ne čutimo bolečine, pa nadaljujemo recimo športno aktivnostjo, potem bi nastala še hujša poškodba. Ampak tukaj govorimo predvsem o akutnih bolečinah. Težava nastane, ko nastanejo kronične bolečine. Kronične bolečine pa nimajo več povezave s tem naravnim mehanizmom, ampak imajo s tem, da je nastala mogoče kakšna bolezen in kronična bolečina traja veliko časa, lahko 3-6 mesecev, lahko tudi več, lahko leta in leta in tukaj je glavna težava pri bolečinah. Katere bolečine pa se pojavljajo najbolj pogosto? To najbrž vsak je imel nekoč kakšno bolečino. Najbolj pogoste so recimo bolečine v vratu, v tem vratnem delu, tam dve tretjini prebivalstva dejansko je vse enkrat v življenju imelo bolečine v tem predelu. Nasplošna hrbtenica, tudi se pogosto dogaja, da se pojavi kakšna diskus hernija, tako da s temi bolečinami se veliko ljudi ubada. Drugač pa recimo sindrom karpalnega kanala, ki je danes pogost zaradi tega, ker se veliko dela na računalniku recimo. Potem so lahko različne druge bolečine, ali so povezane s kakšnimi boleznimi, avtoimunimi boleznimi, recimo lahko so bolečine v sklepih, recimo propadanje hrustanca, ali pa recimo revmatoidni artritis, ali so bolečine, ki so povezane z menstrualnim ciklom, recimo predmenstrualne, endometrioza, tudi recimo fibromialgija, tudi če zbolimo za borelijo, se lahko pojavijo bolečine, kakšne glavoboli, migrene, tudi če imamo težave z gastrointestinalnim traktom, ker so težave, tudi lahko so krči bolečine tudi v našem trebuhu, bolečine tudi v želodcu, lahko recimo zbolimo za herpesom zostarjem, tukaj so res hude bolečine in tako dalje, tako da teh bolečin je veliko, zdaj je vprašanje, kjer ga so tipa, če pa so kronične, absolutno je to treba res resno vzeti in se narediti oziroma najti pravo rešitev. Kako pa najti pravo rešitev? Ja, v bistvu dejansko seveda vprašanje, od kje poteka, ki je glavni vzrok za nastanek bolečin, če recimo so povezane s kakšnimi boleznimi, absolutno to treba odpraviti in kot vemo že s pravilno prehrano, s tisto, ki zmanjšuje vnetje v telesu, veliko tudi antioksidantov, tudi recimo se izogibamo kakšni telovadbe ali drugi dejavnosti, če je prisotna bolečina, ki je akutnega vira. Lahko si pomagamo z akupresuro, akupunkturo, kakšnimi masažami, to bo vse omililo te težave, ampak dejansko seveda je treba videti, na katerih nivojih je največ treba delati, mogoče znižati nivo stresa, zaradi tega so mogoče prisotni kakšne glavoboli, migrene, ali pa recimo zmanjšati ta vnetja, tako da začnemo jemati tudi nutriente, ki so za nas ključni, ali je to prehrane, ali recimo nekaj dodajemo, če imamo že prebavne težave, pa na tak način ne moramo dobiti teh nutrientov, recimo predvsem omega-3, ki zmanjšuje vnetja, vitamini C, A, E, vitamini B kompleksa, magnezij, kalci, silici, tudi recimo pri poškodbah samih kolen oziroma sklepov, lahko pride upoštev kakšne rastline posebne, recimo mačji krempelj je fantastičen, tudi recimo organsko žveplo je izjemno dobro, lahko uporabljamo kakšna olja, ki tudi zmanjšujejo ta vnetja, kot recimo kakšno konopljino, šentjaževka, tudi recimo dodajamo kakšna eterična olja, ki bojo zmanjšale te težave, čaga je fantastična, tudi mumije, to so vse dobro znane rastline ali snovi, ki nam lahko pomagajo pri tem, da zmanjšamo te težave. Vsekakor pa, da ne bi prihajalo do teh bolečin, moramo seveda živeti bolj zdravo, bolj v skladu z našo naravo, tudi biti več v naravi, na soncu, dobiti vse tiste nutriente na pravi način in jaz mislim, da pol ne bo teh težav.